Lepo pozdravljeni v današnji oddaji Zvezdni navdih. Danes je poseben dan za mene gotovo, kajti tega gospoda, ki ga imam danes kot gosta, neznansko spoštujem, spremljam že od nekdaj. Z nami je gospod Dragan Bulič. Jaz mislim, da ni Slovenca, ki ne bi poznal našega gosta, legendarnega radijskega urednika, radijskega voditelja. Tudi po televiziji se je pojavljal z oddajo novinar glasbeni, tako da mi je veliko veselje, da sem danes skupaj z njim v naši oddaji Zvezdni navdih. Dobar dan, gospod Dragan Bulič, dobrodošli. Pozdrav tudi tebi oziroma vam in pa vašim gledalcem. Najlepša hvala. Dovolite mi, da samo naredim kratko napoved za naše gledalce, preden se midva nekako posvetiva vašim talentom. Dragi gledalci, gledalke, če vas karkoli zanima v zvezi z našim gostom, pokličite 097794, je tako kot vsak dan naša številka zadaj. So aktivne zdajle z vami tale trenutek vse naše terapevtke, tako da karkoli zanima, ali imate mogoče težave, če imate karkoli, se poznate že našo proceduro, rutino, pokličite 097794. Do 23. ure bomo z vami tudi na SMS linijah 3900, Astro z velikimi črkami in današnje geslo in podpora, to pa so zvezde. Hvala lepa. Gospod Dragan Bulič, jaz sem se potopila v vašo astrološko karto, ker danes gledava v vaše zvezde, v tisto, kaj so vam zvezde nekako poklonile ob vašem rojstvu. In bolj, ko sem se poglabljala, bom rekla, ker astrološko karto lahko gledamo tudi takole, zelo večdimenzionalno, zgoraj na vzdol. Bolj sem kimala sama pri sebi. Ja, jasno, aha. Vse je v zvezdah zapisano, zakaj je gospod Dragan Bulič tako plodovita oseba, bom rekla. Legendarni ste tudi po tem, da imate pravzaprav neko enciklopedično znanje o glasbi, rock, glasbi popularni oziroma v vseh žanrih, bi jaz rekla. Tudi, ko sem prebirala vaše stare intervjuje in bolj sodobne in mi je bilo to zelo, zelo v veselje brati, da ne marate predalčkati glasbe, a ne? Tako da, in to je nekako zapisano že v vaših zvezdah, a ne? Ste rak po glavnem znamenju, se pravi, imate zelo močan čut za umetnost, za estetiko, za lepo, eno veliko subtilnost, občutljivost. In v tej hiši imate pa tudi Merkurja, kar pomeni, Merkur je planet pravzaprav komunikacije. In pomeni, da ta svoje občutje znate tudi zelo dobro skomunicirati, a ne? In v prvi hiši imate Jupitra, Jupiter pa je planet, ki naširoko podpre vsa naša zanimanja, to, kar počnemo. In vam kaže, da je ta komunikacija, ki jo imate z velikimi množicami, za vas nekaj zelo spontanega. A bi se strinjali s tem? No, jaz bi morda dodal sam še, da sem rojen zadnjega dneva v raku, to je 22. julij. Tako da morda, da že kar grem na momente v naslednje znamenje, tudi, da sem, če včasih kakšen horoskop, ki pogledam, da so tudi datumi, da sem že videl zamenjani, da je ta ali 21. julij ali pa 23. ne vem pač. Ja, se strinjam. Tudi tole, ne. Tako da rečem, morda imam še kaj iz tistega znamenja, ne. Ampak to, kar sem tudi jaz prebral, ker je išlo v ponedeljek v reviji, gospa Andreja napisala tole po mojih rojstnih datumih, pač uro rojstva in vse skupaj, ne. Moram reči, da nasplošno, da je kar zadela, seveda, ko govorim in razmišljam jaz o sebi, ne, kaj zdaj drugi v meni mislijo, ne. Morda bi se kdo najdel pa rekel, tole ne drži, ampak nasplošno bi rekel, da te podatki, da v mojem, kakšen sem, pa kako se obnašam, da je kar zadela na široko. Čeprav bi eno anekdoto ob tej priliki povedal še pred 4-5 leti, ko sem imel 66 let, zdaj jih imam že 70 in več, da sem bil gost v oddaji Polnočni klub, ki jo je vodil na naši televiziji Igor Perkovič.
In tema je bila, so bili penzionisti. Jaz sem bil gost, pa Boris Kopitar, pevc, še ena gospa iz pač neka privatnica in pa gospa Maruča, aha, ki se ukvarja z kristali. Z kristali. In ona je sedela takole zdrava mene in je imela one tako kristale na mizici in ki je začela pol malo prepovedati, kako to zgleda, pa sem rekel, lahko jaz nekaj vprašam, a lahko iz teh kristalov zdajle, jaz rečem, sem star 66 let, pa če obrneva te dve številki, je številka 99. Ali morda lahko iz teh kristalov vidite, pa mi rečete, a bom dočakal 99 let, ne? In da ona roke, eno roko gor na kristale, z drugo me prime, ko? Na mojo roko, pa reče, ne. Takoj. Tako da smo se vsi nasmejali tam v studiju, ne? Ampak, tako da sem ravno pred, ki je imel 66 let tudi kolega Andrej Šifer, da sem mu povedal to zgodbo, ne? Tako da se je pa tudi on nasmejal, no? Ampak zdaj pač čakam, kaj se bo zgodilo, ne? Zdaj 70 pomeni, da grem proti te številke 99, pa da vidimo, dokdaj bomo zdržali. No. Kakšne druge številke, hvala Bogu, ni omenjala, ne? Ne, samo rekla je ne. Neč pa koliko, no, pa kdaj, pa kako. Ker sem rekel, ne, če pogledam mojo življenjsko zgodbo, se pravi, moje družine, se pravi, oče, mama pa brat, vsi so pokojni. In kako je šla ta pot navzgor? Se pravi, brat je umrl že, ko je imel 50 let. Ne? Potem oče 82, mama 86, sem rekel, ha, lej, pot gre navzgor, jaz sem edini ostal te družine, morda bom pa res dočakal pa 99, ne. Tako da, čas bo pokazal. Ne? Čas bo pokazal, ja. Vaši starši so bili iz Bele krajine, ne? Oba starša, ja, mama je bila doma na Podrebru, oče pa ena vas Maline, gor na Gorjancih. Čeprav spoznala sta se potem v Ljubljani po vojni, ne, koliko. In tudi, če je bila babica živa, da smo doskrat hodili tam na Podrebe, ker je imela hišo. Pač, ko so bile kakšne trgatve pa koline, ne, z bratom, takrat še nismo imeli niti avtomobila doma, tako da smo šli na vlak, pa potem peš gor do Podrebra, še ni bila cesta asfaltirana. No. V redu, ne? In lepi spomini na tiste čase, pa tudi en grd spomin, no, lahko povem, enkrat sem sedel tako na vratih, oziroma na stopnicah pri hiši, takrat so bile ravno koline in so klali pač enega pujska in jim je pobegnil ven iz hleva in je preletel mimo mene z nožem, noter pa kri brizgala od njega. Ne. Mislim, en tak prizor grozljiv, ne, tako da mi je tudi tisto ostalo spomino. No. Pač potem, ko je babica umrla, so starši to prodali, tako da nimam več dobenih stikov z Belo krajino. Pa, čeprav pač vedno povem, da je moje poreklo v tem. Ne. Čeprav sem rojen v Ljubljani in dostkrat za sebe rečem, da sem ljubljanska srajca. Ne. Čeprav je tudi oče mi rekel, da pa njegovi geni, ne, njegovi predniki, očetovi, da pa so prišli, ko so bili uskoki, tako reče, veš, ko so se namenili tukaj, da so jih preselili, da so obrnili tiste ozemlje pred Turki, pa to, ne, nekaj daljno sorodstvo, pač mnogo let nazaj. No in, ko sem še vodil, pač tudi nočni program, radijski, in enkrat me je poklicala ena poslušalka in da je rekla prav, ali morda veste, da obstaja gor tam nekje nad Senjem, v hribi gor v Velebitu, ali pač ne vem, pač kaj je tam gor, no, da je vas ena Buliči, ne? Aha. Zdaj, ko no, to prvi slišem, ne? In vam moram povedati prav, da ljudje, ki živijo v te vasi, da so znani po tem, da so zelo dobrega srca, dobrodušni in jih imajo vsi radi. Ne? In da sem mi rekel, no, to vam pred verjavam. Teh nekaj genov je tudi v meni, ne? Ja, gotovo. Gotovo, ker imate en tak, tudi če vas ljudje ne poznamo, ne? Ja. Nekaj takega fajnega vzbuditev v ljudeh. Ne? Ljudje se dobro počutimo v vaši bližini, tudi ko ste še vodili sobotne noči. Ja, to je pa res, ja. Nimate, kar mi je tudi v redu, ne? Kar mi je zanimivo, nimate tistega glasu, da bi donel, imate pa moč v glasu, a ne? In pritegnete množice in to. In s tole sobotno nočjo, ki sem jo omenila,
To je bilo takrat zastavljeno tako, da slovenske bende nekako predstavljate, ali? Ja, mi smo imeli takrat, se pravi, sem delal od leta 97 do leta 2000, približno. Tri leta. Takrat je bila urednica Miša Molk. Ne? No, za glasbo. Ne? Drugač glavni šef je bil Mito Trefalj, pokojni. Ne? Ja. In imeli smo tako dogovorjeno, da enkrat na mesec smo eno oddajo v celoti posvetili slovenskemu izvajalcu. Pomeni, da je imel koncert s publiko noter in da lahko se pohvalim, da to so bili časi, marsi do tega ne ve, da je tudi pozabil, tudi če bi njega samega vprašal, bi morda ne bi se spomnil. Prvi nastop na televiziji, tak večji, pevski, Nuša Derenda, ko je bila članica oziroma kot gostja skupine Botri, ki so takrat igrali in so imeli en duet Eros Ramazzotti, ona je ponašala pač Tino Turner. Potem tista zgodba, ki je pa še bolj zanimiva, je pa povezana z skupino Siddharta. Oni so pač takrat izdali svoj prvi album pri eni založbi dol iz Obale in ta, ker je bila založba tako mehna, pač nihče niti vedel ni za njih. Ne. No in potem svojih jaz pa kolega Zvone Tomac, ki je bil urednik te oddaje, da so jih povabila v studio, da so to ploščo v celoti zaigrali. No in tist koncert je videl en urednik tukaj, ki je imel pa novo založbo in je bil tako navdušen, da jih je povabil v sebi in da so tisto ploščo multimedija, se založba imenovala, ja, da so jo ponovno izdali. Se pravi, oh, ponovno in od takrat, ne, da so dostkrat rečem, je šla pot samo na vzgor. Ja. Tikara Kovač, tudi en prvih nastopov, pa še bi lahko našteval, kdo vse ni bil. Ne. Ja, ene vrste Botr ste bili za marsikoga, ne? Tako, dobesedno. Ja. Ne. Čeprav je pa tudi ena, bi rekel, taka črna pika, da bom vrgel na mojo luč, da sem hišo. Imeli smo en krasen koncert, ko je bila 20-letnica ravno smrti Elvisa, leta 97, in smo naredili en celo oddajo posvečeno njemu in da so naši izvajalci pripevali njegove pesmi od rock'n'benda, Oto Pestnerja, Avtomobili, Aleksander Mežek in tako naprej. Celo smo naredili, da smo ene par teh oboževalcev, tam nagor v Novi Gorici je pač en tip, ki se oblači kot Elvis, pa ima tudi spomenik, da smo ga šli posneti. Za izjavo, celo smo posneli enega, tudi enega oboževalca, ki mi je stalno pisal na oddajo in je bil takrat pa v zaporu na dobu in je pač imel tetovirano ime Elvis na roki in smo dobili dovoljenje, da smo ga posneli noter v celici, da je pač to govoril, pa potem še en prijatelj Jože, dol iz Grosuplega, on pa nekdani policaj, on je pa rekel eden največjih oboževalcev Elvisa, in ima toliko plošč njegovih, ki jih nima najbolj Slovenije, če. Wow. Še danes, ko se takole srečamo, ali pa dostkrat reče, kakšen lep spomin, pa da mu Oto Pestner še zdaj ni nekaj plošč vrnil, ki mu jih je posodil. Ne. No, in ko bi bila zdajle 2017, je bila pa 40. obletnica in sem pisal uredniku Mariju Galuniču, da naj malo pobrskajo po arhivu, in naj to oddajo ponovijo, se rekel, vse pač je urejeno, ne rabeš dobemo honorarja plačevati, ljudje bojo zadovoljni, pa še zastonijo vse. In mi čez en teden piše prav, draga, sem šel pogledati v arhiv, tam, kjer bi morala biti ta oddaja shranjena, je prazna polica. Ne. Tako da zdaj je kdo vzel, so jo zbrisali. Sem rekel, no, velika škoda. Ne? Tako, ja, da, res velika škoda. Ja, ne, ker ne. Verjetno se tudi, že, ko ste še delali oddajo, so se kar odpirale stvari. Ne? Ste bili verjetno tudi sami presenečeni. Kot tudi sam sem bil zadovoljen, da je dobro uspela. Ne? Uh-huh. Veš, tako, da, no, pa pa še tako. Ne? Zdaj, ravno, ko govoriva o Elvisu, mislim, da konec ja, tega meseca bo v festivalni dvorani koncert, ne, posvečen, ker bi imel letos 85 let. Z našo skupino Sam's Fever, ti so pač zelo cenjeni in so pred leti dobili tudi neko nagrado v Nemčiji za najboljšega posnemovalca Elvisa. Ne. Vendar bo ob tej priliki bojo tudi nekaj originalnih članov. Glenn Hardin, to je pianist,
Lani je bil 80 let, on je bil še v tem ansamblu, ki je spremljal Elvisa, pa nekaj pevcev, ki so vokale spremljale pel, no. Pa Otto Pestner, tako da zna biti zadeva zelo zanimiva. In vi tudi tam sodelujete na nek način? Ne, bom sodeloval kot gost. Kot gost? Kot publik, v publiki. Okay. Tako da, če bojo kaj snemali, bo moj aplavz tudi posnet. No. Ja, ne. Tudi me je, ko sem malo prebirala za nazaj, ko ste takrat tist koncert pripravili, še pomnite, prijatelji? Ja. Da so se bendi iz 60-ih pa iz 70-ih še enkrat sestavili za ta koncert, določeni. Višlej, če bi prej vedel, ne, bi morda kakšno takole žensko vprašal za nasvet, a se mi splača to delati, a ne, ne. Ker ne glede, kakšni spomini so lepi, finančno se zadeva ni obrnila. Dobro, ravno letos, zdaj bo 10 let od tega koncerta, 2010. In koliko truda je bilo vloženega, koliko izvajalcev smo nabrali, ki so ponovno stopili na sceno po dolgih letih, ne. Neverjetno, ampak ne vem, zdaj kje se je zalomilo, ne. In največji šok je bil pa potem, da morda en mesec ali pa dva, po tistem, ko smo mi delali to mali dvorani v Hali Tivoli, so imeli koncert v veliki plavi orkester. 6000, polna dvorana in so ponovili koncert in še enkrat toliko, ne. Se pravi, jaz berem 20 izvajalcev slovenskih, ki so nekoč pisali zgodovino slovenske popularne zabavne rock glasbe, ne, in da si te ljudje ne zaslužijo, da bi jih prišli ljudje pogledati in pozdraviti in napolnili dvorano. Tako da mi je ostal en tak, bi rekel, slab priokus, še posebno potem, ko smo delali obračun, ne, da mi je ta, s katerim sem delal ta projekt, da nisva prišla skupaj glede finance in vse skupaj, in da je malo, bi rekel, mi pustilo stresa, da sem to kar začutil in tudi vsakeč, ko se na to spomnim, ne, da mi ni prijetno. Ne. Red bi si želel, ker vsi ti izvajalci, ne, da so potem bili tako navdušeni, veseli, da so se spet vrnili, recimo ravno ansambel Čudežna polja, ne, iz Maribora, da dostikrat, ki imajo koncert, pa kdo kaj vpraša, da ne pozabijo omeniti, da je moja zasluga, da sem jih ponovno zbral in vrnil na odre, in takrat vedno igrajo. Pravno tako skupina Prizma iz Obale, ne. Tudi, če boš še pogledati na njihovo spletno stran na Wikipedijo, tudi to piše, ne, da je moja zasluga ta, da sem jih ponovno zbral skupaj in da še vedno nastopajo. Ne. In da se govorjam, da če bi bila dvorana polna, da bi lahko takrat naredili kot mini turnejo po celi Sloveniji, se pravi večjih mestih. Tako kot imajo zdaj, recimo malo pa prejšnja leta, koncerti ob spomina pokojnega Oliverja Dragojeviča, ne, veš, in da je posod polno, ampak zdaj je kar je, ne. Ja. Ker sem malo gledala za naprej, kaj se vam obeta? Obeta se vam letos, da vas bodo verjetno povabili k enemu večjemu projektu, a ne? To sem prebral, ja. No, in zdaj komaj čakam. Ja, a ne, ker gledano čisto astrološko, jaz posebno vas ne poznam, poznam vas prek vašega dela, zato mi je tole eno taka, bom rekla, pomoč. Resnično imate tako dobro sestavljeno nekak položaje planetov in drugo, da na eni strani ta velika občutljiva subtilnost, ko jo imate v sebi, prej ste tudi omenili ta dogodek iz otroštva, kolina in to, a ne? Da mi zdi zelo za nas rake značilno, da nam pač živali in to, da nam pride do živega. Po drugi strani imate pa Urana tako postavljen, ga imate v raku, ampak Uran je planet, ki nekako presega te čisto človeške zemljske okvirje, zelo svobodomiseln. In zraven imate tudi potem pa še Črno luno, a ne? Črna luna je pa, bom pa rekla, je pa nekako naša tista, ki se upira, upornica z razlogom ali pa brez razloga. Ne? Kaj sem hotela povedati, močne občutke, velika senzibilnost, tudi nekaj vrste jasnovidnost, po drugi strani zaradi Marsa močnega, zaradi močnega Urana, velika miselna zbranost, velika analitičen um in pa, ker imate Merkurja tudi tako postavljenega, zmožnost vse to izraziti. Se pravi, da vsa področja, kar
nekako sestavlja človeka, čustva, um, intuicija, vse to imate tako lepo dobro aspektirano, zelo sodelujejo drugi z drugim, bom rekla. Ne? In kar je videti, sploh nimate enega, imate velik pogum zaradi tega, ker nekako čute situacijo v globino, znate jih tudi lepo povezati, stvari so vam zelo hiter jasne in to vam daje tudi eno tako moč, da se ne ustrašite stvari. Ja, se strinjate s tem? Ja, verjamem. No, tako da, sej moram reči, da je pa res, da sem bil precej drugačen od ostalih, ne glede na tele, da koliko gledaš druge, jaz nisem človek, ki bi recimo rekel, da bi užival ob turških nadaljevankah ali pa ne vem kakšnih, pa vidim, kako ljudje jokajo, pa stokajo. Tudi recimo, ko sem mamo pokopal pa očeta, da nisem nič jokal tam na grobu, to, ker pač je normalno, bi rekel, ne. Veliko mi pomeni dobra volja, smeh, ne, da se držim rekla, oziroma kaj je rekel nekoč Charlie Chaplin, da je rekel, dan brez smeha je izgubljen dan. Ne. Tudi, da imam družbo tako, ker se veliko nasmejemo. Ne. Ali pa recimo zdaj, ko sem v pokoju, ne, nisem to, da bi rekel, da bom pa rožice gojil, pa travco, tako kot veliko jih to počena, da se malo zamotijo, da imel kuška ali pa mačko, pa ven hodil. Recimo, tam najša ščerka ima enega kuška, mešangčka, ga je pripeljala iz Romunije, ne, vse je taka prijazna, razposajena, tudi, ko me vidi, ker name skoč pa. No, in da doskrat reče, oče, boš kaj popazil, ne, jaz rekel, lej, lahko ga peljem na sprehod v Tivoli, pa imečem žogco, ampak jaz ne bom tisti, ki bom imel vrečko, pa za njem, kak se poberal, to, kar moraš, razumeš, ne. Ali pa, da ti spol povoha, pa gre pa te, pa ti ljubčka da, ne, a veš. In sem ravno bil zanč šokiran, ko sem prebral v nekaj na spletni strani. V Nemčiji se je zgodilo, da sta prišla iz prehoda domov in je ta kužek je lastnika, da ga je polizal, ne, to, in je potem umrl. Čez en teden, da je dobil pač neko lesnika. Zastrupitev, ja, in to, da še zdaj ni jasen, kaj se je zgodilo. Se pravi, pes, ki ga imaš doma, s katerim živiš, ne, ti da ljubčka in posledica tega je smrt, ne, grozljivo, ne. Tako da veliko mi pomeni tudi gibanje, ne. Tudi zdaj, da sem prišel iz Šiške, iz Koses, za Bežigrad s kolesom, se pravi dobre pol ure vožnje, ne. Tudi pa moram še domov prijeti, ne. Že to je neka naložba za telo, da noge, da so v gibanju. Ne. Fajn. To pa je zanimiva zgodba, ja. Zdaj ravno, ko je bila omenjena Bela krajina, da takrat sem že v vozu, sem se učil, ko sem bil toliko star, ne. Mlajši brat je bil zelo tako na te avtomobile vsekan in je obvladal to, čeprav ni imel izpita in sva že po Beli krajini trenirala. Takrat smo imeli Fiat 1100 po ene makadamski cesti, tam blizu Črnomla, sva vozila čez gost, tudi je bila ena vojašnica zraven. No in potem, ko bi lahko šel, da bi še prijavil za izpit delati, so pa ne vem zakaj, ne, mogoče bi ti lahko vedela, čez noč so astronomsko so dvignili te cene za izpit. In sem rekel, veš kaj, enostavno ne privoščil vam, ne, da boste zdaj zaslužili z mano, bom pa še malo počakal, mogoče bo je pa čez čas znižali, ne, spet. No, potem je pa že brat bil toliko star, da je še on izpit delati, ne, pa da je avto rabil, potem sem šel v vojsko, no in potem, ko sem pa z vojske prišel nazaj, pa to, da sem se pač zaljubil, ne, najdel partnerko, ki pa je že imela avto, ne. Sem bi hotla reči, ja. Da je že imela on avto, pa ko sva otroke dobila, ne, sem rekel, no, če grem zdaj izpit delati, bom moral jaz otroke voziti, ne. Nač, vedno so me vozili okoli, ne, tudi če bi rekel, koliko kilometrov sem naredil po Evropi, ko sem na koncerte hodil, kot sovoznik, ali pa v avtobusu, bi se kar nabralo, glede na to, da nisem, ne. Čeprav je presenetljivo, da je pa ta moj dober kolega Janez Bončina, Benč, pevc, ne, da je, ko je bil star enkrat 50 let, pa še malo več, in je dobil sina, da je zaradi tega šel takrat izpit delati in ga je naredil in ga še vedno, ker potem, ko se je ločil, on živi na Vrhniki z mamo, ne, in sinko pa
je kot zelo navdarjen mladi nogometaš in pri mladincih Olimpije igra, ne, in ga on vozi na treninge ali pa na tekme bench, ne, tako da se rekel, evo, le, vidiš, upanje umira zadnje, sicer, kot bi rekel Ivo Milovanovič, ampak jaz sem pa reči toliko star, da ne bom izpita delo. Ne. Da. Verjetno tudi enega org interesa ni bilo zadi, ne? Ne, res. No, ste vedeli, da lahko pridete kamorkoli. Ja, tudi moram reči, da bi rekel, na račun tega, koliko prihranim stroškov, ne, se pravi, če ravno še registracijo, zamenjati gume, vinjete in tako naprej, ne. Da je to kar nekaj stroškov, se pravi, kje je šele bencin. Ne. Tako da živim pač mirno življenje upokojenca, pokojnina prihaja redno, ne. Yeah. Nimam, da bi v komu dolžen ostal. Vse imam, se pravi, urejeno, glede stroškov, glede otrok in... Lej. In kolo je ena močna rekreacija, ne? To pa, čeprav moram reči, da sem imel tu smolo, da so mi že dva nova kolesa ukradli. Sem brala, ja. In to oba posledica, se pravi, prvega po smrti brata, ker mi je mama dala nekaj njegovih sredstev, sem rekel, nosim bom pa na njegov spomin novo kolo kupil. Ne? In da so mi ga ukradli izpred hiše radija, po dnev. Ura je bila okoli enih, namreč kamera ga posnela tega, smo šli gledati. On pride tam mimo bivšega hotela Turist, en tak pobrit po glavi. Ko sem policijo klical, ki ga je videl, je rekel, prav to je kakšen narkoman tam iz Zagorja. Ne? In pride do radija, v zadnji je imel škarje, v nahrbtniku, prav tisto ključavnico od strani, se usede na kolo in se odpelje. Ne? In potem, ko je policaj to gledal, se je zapisal in se je rekel, to je bilo rečmo 10 let nazaj, ne? Se je rekel, ker je tako prepoznaven, pa takle kozi fik se je imel bradico, ne? Se je rekel, kaj če tega človeka vidim še enkrat, kaj lahko storim? Ne? In potem mi on reče, prav, veste, vam ne svetujem, da ste agresivni, ker lahko, da je on, da ima kakšen nož, vam lahko kaj stori, če mu pa boste vi kaj naredili, da boste vi agresivni, ne? Prav vas pa lahko toži. Yeah. In potem sem jaz rekel, da država pa zakon, da je odpeljte, ne, pa vse skupaj. In neverjetno, da en mesec po tistem soboto, bila je sobota, pred televizijo stojim, se bil zmenjen s kolegom, greva na kavico in se ta tip pripelje, sicer ne na mojem kolesu, ponovno, mimo radija na oni strani in opazuje, če je spet kaj za ukres, ne. In sem enkrat tole zgodbo nekomu pravil, takrat je shajala tudi neka revija Bicikl, mesečnik, da so to zgodbo mojo objavili in so potem, ko sem to prepodval, da so dali v naslov članka, če bi bil Chuck Norris, bi že posredoval, ne. Da bi res skočil po njega, pa ga ne glede, kaj miličnik rekel, da bi ga kaj na steno prebil, pa rekel, lej, to lepa za tist moj kolo, ne. No, potem pa naslednje kolo sem pa dobil kot darilo, ko sem šel v pokoj, mi ga je pa podaril Saša Perc, to je pa tudi naš pevc, on se je tudi ukvarjal za optiko, pa se skupaj, in rekel, lej, tole je moje darilo zate, ko se poznava, pa gor dol, šla sva tukaj le gor na Vič kupit, in jaz sem se ravno takrat sem se preselil v novo lokacijo, v Koseze, bil naiven in sem ga puščal v zuni pred blokom. Ne. Po enem tednu, pa z dvem ključavnicam, no. Dve ključavnice. Ne. In je šel so adiva. Mojstri, ne, ti tatovi. Tako, ne. Ja. Tako da potem sem enega starega vzel, pač nekaj preko interneta, in ta mi še zdaj služi, no, da je bil zelo pocen, ne, sem rekel, le, to, če mi tole ukradejo, ampak zdaj enostavno ne upam več novega kolesa vzeti. Tako da ta stara kolo niti nima prestav. Pomeni, da zdaj z dnem ne bi mogel na Rožnik prijeti ali pa nekam v hribe ali pa na Rešico, ker nekateri takole vozijo. Ne. Pač za pomesto je v redu, je pa dobra, tako kot sem rekel, ker moram poganjati stalno, dobra naložba za kolke sploh. Ne. Ja. Ker sem še vedno športno aktiven, v nedeljah imamo s prijatelji tenis igramo tukaj v Mileniumu. Potem se tista roka, takrat ste imeli enkrat, ne, leta tudi, nazaj z roko težave, ne? Tudi so vas kar nekaj dosti operirali. Takrat sem imel, skazalo se je pač, jaz sem imel, ko sem bil mlajši, da sem imel pač, sem prebolil neko virozo oziroma
da sem srčno mišico, takrat sem tudi upal, da bom zaradi tega vojaščine upravičen. In da smo delali cel kup, ko sem dobil poziv, pa da je mama posledovala pa preglede tam na Metelkovi, tam, ki je bila še za vojsko, da so imeli svoje prostore. In takrat sem pa med tem že prej začel se tudi športo toliko ukvarjati z nogometom in da sem telo utrdil, da so ti izvidi bili vsi dobri. Krasno. In sem moral to vojsko. Krasno, da ste morali, ampak vsi ste bili vratar v vojski. Bil sem delal na recepciji. Aha. Na recepciji sem delal. V Brčkem. V Brčkem, potem sem bil pa predstavljen v Iljaš, tam so bili pa, je bil pa kukar kot neko skladišče za nafto. In tam smo tako, en teden si delal, pomagal, če bo treba, en teden smo bili pa, si bil pa stražar. Ampak celo noč, recimo. In takrat sem imel sabo že tranzistor, tako da sem Radio Luksemburg poslušal. Ta Luksemburg vas je spremljal od Viča do Brčke. Tako, že nekdaj. In nam lahko pozabil, eno noč slišim eno šumenje, kot da bi nekdo hodil. Me je bilo strah, se tam skrijem za drevo, pa gledam, pa čakam, kaj bo. In potem, kaj luna posijala, kaj se je zgodilo? Jež je bil. Jež je hodil tam tako počas med tistim listjem, ampak tako na glas dihal kot človek. Tako, ko sem pa to videl, sem se začel smejati. Ampak ja, vojsko sem odslužil 15 mesecev. In ravno takrat sem prišel, so bili neki spori tam, okolik je bilo ogromno veliko muslimanov, so tam živeli. In da so, ker je bilo to vse ogrejeno, da so imeli tam mladi neko bližnico in so hodili z ene, ki so šli drugo vas, tam čez ograjo. In da je nekoga enkrat eno strelil. Tako je bil na straži in posledica tega je bila pač, da je bilo tisto stanje zelo napeto. Tako da nekaj časa, ko smo bili, ko si bil dežuren, da smo morali kar v škornih spati v uniformi, za vsak slučaj, če bo kaj narobe, pa kakorkoli. Tako da, ampak, to je že 50 let in tako naprej. To je bilo 73-ga, ne? 72. julija sem šel, ja. In potem prišel ven avgusta. Takrat sem že pred tem začel kariero kot glasbeni urednik. Delal sem na Radio Študent. Pač Radio Študent je bil uradno avgusta oziroma maja 1969, se pravi, lani so imeli 50 let delovanja. In potem sem tam, revija Mladina je v povezavi z njimi imela en glasbeni kviz. In tam sem se prijavil, že takrat, bilo nas je 15 nastopajočih, pa čut dekleta vmes. In smo imeli oddajo na Radio Študent, ki so jo prenašali v živo. In celo tako, da vsake, ko je bil na vrsti, je pripravil nekaj vprašanj za ostale. In koliko so ostali vedeli, potem so točke zbirali. No in na koncu sem jaz zmagal takrat. Da sem bral največ točk in da sem za nagrado dobil celo gramofon Toska, se mi zdi, pa intervju v Radiu Mladina. To je zelo lepa nagrada, ne? Lepa nagrada vse čase. No in posledica tega je bila, da takratni urednik, ki je bil pokojni, nažalost, Richard Kislih, da me je klical en dan, pa je rekel, lej, vidim, da veliko veš, ne. Takrat sem tudi rekel, imaš kaj ploščih doma? Sem rekel, imamo nekaj, ja. A bi pripravljen nekaj delati? In sem rekel, bom pa šel, no. In posledica tega je bila pač, da sem tam ustrajal, odslužil vojsko in potem, ko sem se vrnil še nekaj časa, da sem tudi še delal. No in potem, konec leta 1973, me pa ponovno, me on kliče, on je šel med tem že delati takrat na Radio Ljubljana. Je rekel prav, a bi te zanimalo, delal tukaj le, prav en kolega tale, Jani Kenda, je šel v vojsko, pa gospa Vojnovič, to je ona, ki je bila urednica vdaje v nedelo zvečer z Marjanom Kraljem, tudi vzhaja v pokoj in bomo rabili nekoga, bi te zanimalo. In sem prišel, potem sem bil 3 mesece tako poskusno delal, malo smo mi po stran gledali te starejše, ki so imeli dolge lase. Ampak sem jih potem pripričal, tako da maja leta 1974 sem uradno nastopil dobo zaposlitev na Radio Ljubljana. In potem tam odslužil celih 40 let.
In lahko še ob te prilike povem eno zanimivo zgodbo. Ne? 14. julija 1914, to je bil ponedeljek, takrat sem pač stopil uradno v pokoj. En dan prej, 13. julija, ne, je bil pa finale nogometnega svetovnega prvenstva v Braziliji, kjer sta igrala Nemčija pa Argentina. Ne. Nemčija je takrat zmagala v podaljšku 1-0, ne, se rekel, no jo, le, tole pa zame kot velikega ljubitelja nogometa, je pa še to za odhod v pokoj, ne, kot nalaž. Ne. Čeprav potem sem še eno leto, do dve, eno leto sem delal še na Valu 202, se pravi, to mojo oddajo torkovo, še torko bojimo spomine. Po enem letu so pač rekli, da bojo nekaj pomladili program, so me pa vzeli še na prvi program. Na prvem, tako da sem še tam nekaj časa delal, no, si se razkrajšal minutažo. Potem pa, tukaj je bilo, kar se radija tiče, konec. V tem času sem tudi še vedno delal tudi novoletni program. Aha. Prav, ker so rekli, mladi grejo zabavati se, ne. Jaz sem pa vodil program od polnoči oziroma kasneje od enih pa celo do petih zjutraj. Wow. Uživo. In takrat sem imel tako, pač da sem si zamislil ta program tako, da sem šel z glasbo in s telefoni po celi Sloveniji med izvajalci našimi, ki so igrali takrat za novo leto, ne. Da sem celo v tujino, recimo Ivo Mojzer, ki je nekaj v Rupoldingu nastopil, potem Duo Platin na Dunaj, z Dunaja so se mi javili, ali pa Lado Leskovar, ki je pel recimo dol nekaj v Sarajevo. In pač, da sem imel, recimo sem rekord postavil, ko mogoče lih dve let nazaj, ko sem zadnjič na delu, da sem imel ene 22-23 vklopov. Da eno leto, ko so pa tudi, ko so pa Čuki igrali na kongresnem trgu, oziroma dol takrat so bili nastopi pri Prešernem spomeniku, ko smo nekako se približno uro, kdaj jih pokličem, ne, in da Jože potrebuješ, da je nagovoril publiko. Tisti hip, ko smo imeli živo javljanje, da so vsi, cela publika, da so zapeli Dragan, srečno novo leto. Ne. O, lep spomin, ja. No. Yeah. No, potem tudi to je zdaj drugo leto, da lani bilo prvič, da so rekli, da ne bojo več potrebovali, ne. In tu se je pač to... Se pravi, to se je poliš leta 14, še kar pet let skoraj podaljšval, ne? Ja, na nek način. Dve let sem delal to vdajo, no, pa še kakšno leto potem to novoletni program, ne. Hmm. Čeprav, tako sem rekel, tri leta nazaj sem za eno revijo, intervju imel, so mi poslali 14 ključnih vprašanj od športa, ženske, ne vem, pač zdravje in tako naprej, kaj bi storil, tako naprej, ne. In eno izmed vprašanj je bilo, kaj bi storili, če bi zadeli glavno nagrado pri lotu. Ja. No, in da sem odgovoril, kupil bi si svojo radijsko postajo. Radijsko postajo. Pomeni, da bi še vedno rad delal, vse tudi dost, recimo, če ljudi, ki srečaš ali pa, da ti kdo, ki piše, joj, koliko vas pogrešamo. Ravno zadnjič, dva meseca nazaj, da sem dobil eno pošto, mi je kolega, da so mi posredovali, pisala ena pač poslušalka in to gospe Todorovski, te, ki je Elinki, ne, za stike s poslušalci na televiziji in da je rekla, da jo zelo moti, ko posluša prvi radijski program, ki sem zadnje leta delal in da zelo pogreša, kar se glasbe tiče, najboljšega, ne, bom zdaj se pohvalil, najboljšega glasbenega urednika vseh časov Dragana Buliča. Ne. Potem mi bo tam odgovor pač te nove urednice, da vsi te, ki delajo zdaj, da so vsi glasbeno izobraženi, muzikologi, ne, ker to je tudi pogoj danes, da moraš imeti fakulteto. Čeprav jaz sem potem komentiral sam pri sebi, ti si lahko Placido Domingo, lahko si Pavarotti ali pa Freddie Mercury, nekjer ne piše, da boš znal narediti tak program, ki bo poslušil za poslušalce. Seveda. Ker če ti rečeš en prvi program, govoriva prvi radijski program, vsakeč, ko sem, sem delal, pa kdo, ki je poklical za kakšno željo, pa da vse, ki je malo pogovarjal, vedno sem vprašal, koliko je star. Da sem potem šefom povedal, ja. Ne, in sem rekel, lej, najmlajši ima 50, pa najstarejši je 80. Ja. Ne? Po meni poprečje je tam nekaj okoli 60. Ja. In vi bi pa radi, da bi pomladili program, pa dela konkurenco v Valu 202. Ne, ne gre, ne. Se pravi, naredi se eno tako tržno raziskavo in gredeja, ne. Tudi nam nekoli pozabil, ko me je klical en poslušalec iz Ankarana,
je rekel prav, da ko me čakaj te četrtke, ko sem delal glasbeno opremo na prvem programu, prav, ko ste vi v službi, prav, edino pri vas lahko slišim kakšno staro italijansko pesem, so prav glasbo, s katero sem jaz odraščal gor. Ne? Star je bil 70 let, prav Celentano, Milva, Mina ali pa, ne vem, kdorkoli ne, od teh znanih pevcev. Prav, na obali imamo veliko radijskih postaj, pa veliko tudi italijanske glasbe vrtijo, vendar samo nove. Ne? Prav, ja. Jaz bi prav slišal kaj taga, ker ja. Me spomina na mojo mlado Bobby Solo, ne, Giola, Cinquetti in podobno. Ne? Ja. Prav, samo prvo to slišim, tako da, tako, če bi bila možnost, bi rade volje še kaj delal, pa tudi ni zdaj, zaradi, da je bil problem zaradi denarja, ne, kako sem rekel, ne, me veseli to delo in pač tudi enkrat, da sem živel, ali pa na katerih intervjujih, da sem dostkrat rekel, da imam to srečo, ne, da to, kar je bil meni hobi, da mi je potem služba ja. Postala, ne, ja. Da lepše ne more biti. Ne, ja, ne, resnično. Če bi dokončal fakulteto, bom morda bil, jaz sem hotel, še delal sem pravno fakulteto, ker je bil, sem v glavi imel, da bi bil kot neki inšpektor bil, tako kot je oče bil, ne. Da bi bil, in potem nekaj, če bi fakulteto dokončal takrat, ne vem, morda bi bil predsednik države celo, ne. Kasneje. In bi bilo za vse bolje, no. Na tak način v redu, ja, ne, na tak način gotovo v redu, ja. Ampak... Jaz mislim, da se večina ljudi strinja resnično s tem, kar ste rekli, ste dobili kompliment najboljši urednik vseh časov. Jaz sem prebirala tudi izjave glasbenikov v vas, a ne? Sem šla po arhivu in to resnično, tudi recimo jaz, a ne, odkar vem zase, ste bili nekje na vzoči, to je bil en tak občutek, bom rekla, da boš dobil od nekoga resnično tisto, kar te zanima. Eno poglobljeno znanje, eno, en dober okus, eno poznavanje, ne, ker mene glasba zelo. Tako da, jaz ne mislim, da bi bilo to, da je bilo to kaj preskromno, ne. Resnično imate, mislim, ta status, ne, urednika, ki resnično ima imel eno ogromno znanje in znal na zelo, zelo plastičen način. Pa tudi noben je sotni v zadju, ne, vi imate en svoj okus, ampak ste zelo široki v žanrih, ne? No, ravno to, pač, ker omenjaš tole, ne, to moja širokost, da sem vedno rekel, kot urednik, prav, ne, pustimo zdaj tista oddaja, ki je bila torek zvečer, kjer sem jo tudi vodil, ne, da je bila bolj strogo usmerjena, ampak ko pa delam program za poslušalce, ne, ko jaz delam za poslušalce, ne delam za sebe, tako. Ne, in da poslušam, poskušam take pesmi izbrati, ki grejo v hod, ki jih spomenijo na kakšne ljubezni, poroke, ne vem, pač na, yeah. na mladost in tako naprej. Ne. In da sem tudi zavrtel kar takega, morda, ker takrat ni bila moja glasba. Ne. In vem, da sem bil tudi od šefov kar nekajkrat kregan. Recimo vsakeč, če sem kakšnega Dobriča zavrtel ali pa Staneta Vidmarja, da je bilo že kar narobe ali pa Brendija, ne, a veš. In nam nakolj pozabil, da ko sem Staneta Vidmarja, ko se pa res poznava, ker je bil še pevc pri skupini F+, to je bila yeah. skupina, ki je bila takrat tako popularna kot kasneje v 90-ih, recimo pop dizajn, ne. Da smo se poznali že odprej in da je takratna urednica, pač ne bom imenoval, ja, da je pesem mi črtala, ne, da reka, da to ni primerno za prvi program. In sem bil potem tok jezen, ne, da sem šel po ploščo dol in sem jo prinesel gor in smo jo vsem zavrteli, pa sem rekel, no, pa da vidimo, če me bo prijavila, pa me potem ni. Ampak kaj se je zgodilo? Tisti, ki smo zavrteli to pesem, kot na lešč, dva dni potem je bila ena dobrodelna prireditev na televiziji, ki televizija prenaša za otroke, ne vem, kaj je bilo. In vsakeč povejo številko, koliko so do takrat zbrali, ne. Yeah. In se ta znesek takole ni gibal, tako kakšni, da bi šel kaj v višine. In takrat je potem pa nastopil tudi Stane Vidmar. Wow. In ko je zapel svojo pesem, je šla pa samo navzgor ta številka, ne. Neverjetno, ne. Se pravi, meni ga je črtala, ko je pa na televiziji nastopil, je pa prinesel toliko denarja, ne. Ali pa recimo, da sem vrtel, tudi ko sem še delal v ponedeljkih na prvem programu, da sem zavrtel Andreja Šifreja pesem, ko umrla bo država. V nedeljo, en dan prej so bile volitve.
In ista urednica, da mi je to cenzurirala, da je to provokacija, ne? Ker so tisti dan volitve. In sem spet šel dol in sem pesem vsem zavrtel. Ne? Zato sem pa bil samega sebe poln, ne? Da sem rekel, da me je to zmotilo. Ne? Ampak nisem bil kaznovan, no, vseeno. Ne? Tako da... Ja, in tu se kaže vaše uporništvo, tu se kaže, tudi, ja. No. Resnično imate to v zvezdah zapisano. Recimo tudi tole, da nekak znate prisluhniti ljudem, a ne, da se točno zavedete, kaj je pravzaprav vaša funkcija tam, da niste vi tam ne ponujete svojega okusa, ampak da vi veste, kakšen je okus množice in se temu tudi prilagajate. Vmes pa seveda nas tudi izobražujete. Ne? Jaz kot poslušalka sem vedno dobila oboje in tisto nekaj za mene in neko znanje za širjenje znanja. Ne? In tudi to me, recimo, mi je zanimivo, neke vrste rekorde tudi imate na nek način. V torek obujemo štose, ne? Mislim, da je 1470 oddaj. Ja, skoraj 1600 je bilo, ja. O, malička, ne. Pa v tem, da, ker sem bil spet pošten do samega sebe, da tisti prvih časih, ko sem tudi začel, čez poletje smo od urednikov dobili pač navodilo, da ni treba, da je vdaja na sporedu taka, kot je, se pravi vodena, ne, da samo izbor glasbe in da tisti hip, se pravi, goriva za mesec julij in avgust, ko nisem bil v studiju, ko sem samo glasbo zavrtel, teh oddaj jaz sploh nisem štel. Se pravi, če bi še te prištel, kot redne, bilo pa številka še precej večja. Ne? Ja. Tako da, in ravno nekakšno naključje, če bi imel še oddajo, bi letos aprila bi imel 40 let oddaje, ne? Zelo lani, pardon, leta 1979 sem štartal, ne? In da sem ob tej priliki tudi pisal potem na televizijo novemu uredniku, gospodu Vardjanu, ne? Ki je zamenil Galuniča, da če bi morda ob tej priliki naredili tudi kakšen koncert v studiju, koliko smo ga imeli za 30 pa 35 let, da ne bo kakšnih stroškov, če bi šli v Halo Tivoli ali pa v Cvetličarno. No? In sem med tem tudi že napisal, da sem bil v stiku z nekaterimi izvajalci, ki so takoj potrdili to, da so pripravljeni goriva, spet čudežna polja, ne vem, potem bončina ali pa celo pomaranča, da bi se ob te priliki ponovno zbrala, ali pa orleki, ki so imeli tudi lani 30 let, ne, da so že vsi rekli, rade volje, dragan, samo povej, kdaj. Ne. No in čez par dni dobim odgovor, da je poslal moj predlog na Val 202, in da so mu odgovorili, da jih projekt ne zanima. In je rekel, tisti hip, ki pa radio ne bo več zraven, pa tudi televizija ne. ne. Tako da sem rekel, pa adio. S slabim priokusom sicer. Ja. Kaj se pa potem, a ne, nek sistem meša zraven. Ne? Ja, lej, po en stran, ko gledaš spet, kaj se vse dogaja, pa ja. Kaj bi, pa kako bi, ali pa zdaj, recimo, koliko ponavljajo programe, recimo en vikend paket, nedelja ga ne vidim, recimo tudi Jokerja, ga ni, tele, od Galuniča vdajo, tudi na vaši televiziji Godlerja ta hip ni, pa Črnega Petra ni, ne, vsi počivajo, se rekel, imajo morda počitnice ali pa ne vem kaj, ne, pa ponavljajo, veš, ne, tako da, recimo takrat, ko smo delali sobotno noč, mi smo tudi čez poletje smo delali, ne, odaje, da smo šli na teren ali pa zavrteli kakšen film, se pravi tuje produkcije, kakšen koncert in tako naprej. Tako da smo bili stalno prisotni in meni se je zdelo lepo, da delaš še naprej. Ne. Tukaj pozabiš morda v zadi, pač, da bojo prihranili nekaj ali pa ne vem kaj. No, tako da, ampak vam kaže, da vi boste letos aktivni? Kaže ja. Tudi, da boste dobivali dosti povabil na različne prireditve? Verjetno tudi na teh prireditvah se bo dogajalo, ker vam resnično kaže tudi projekte, da boste spet aktivni v določenih projektih. Tako da, ne, aktivni ste še vedno, a ne, vidi se, kot da vam leta sploh ne pridajo do živega, a ne. Tako da, nasploh je letos vaše leto, lunino leto, a ne, to je leto rakom.
Tako da, če na eni projekti, pa drugi. In tudi, kaj sem videla v karti vaši, je, da imate zelo aktivno odnos do lastne, bom rekla, življenjske usode. Vi ne čakate. Nekaj v vas imate toliko tisto močno, bom rekla, voljo, da nekako živite pod tem, ali pa vsaj tako je bilo čutiti, ko je videti, da verjamete, da z lastno namero, z lastno voljo, s tem, kar se nekaj odločite, si odpirate vrata naprej. Ni tiste pasivnosti, ampak nekako tudi sami usmerjate svojo pot. A se motim? Ja, ampak no, moram reči še to, da morda bo zdaj nekdo to komentiral drugače, predvsem, če kdo zdaj kakšna ženska gleda, ne, da tisti hip, se pravi zdaj le peto leto, kar živim sam. Ne, in da lansko leto sediva s kolegom Andrejem Lenišem, tudi urednikom, ki je upokojil v radijskem, sediva tam v enem lokalu in pride nekdo z televizije, ne, pravi, joj, nisem že dolgo vaju videl, to dobro zgledata, ne, za svoja leta. Ne. In sem rekel potem, veš, za razliko od vseh teh ostalih, imava midva to prednost, da živiva sama. Ne. Pomeni, da doma se ne rabim kregati, poslušati, kakor se je prej dogajalo, ne. Zakaj imaš tamle še ene čevle, jaz rabim kuhno danes, ali pa televizijo bom jaz tole gledala in tako naprej. Ne. Pomeni, da doma delam krčem, lahko hodim gol po stanovanju polet, ne, in tako naprej in pospravim, vsej, imam red red, ne, tako da je pospravljeno, ni da bi kam prišel, pa da je vse razmetano, tako da pač imam sobico lepo dnevno, za, ker je glasba noter, televizija, več ne rabim, dobesedno, ne. Soseska je v redu, gor v Kosezah, te terasasti bloki. Je pa res, da je malo dlje do mesta s kolesom, kot pa prej, ker prej sem živel tukaj blizu kopališča Kolezija. Ne. Ampak mi gre pa tudi, če je zadnja leta vreme zelo na roke, ne, tako da zime je v bistvu sploh ni bilo. Mislim, da leto sem se menj kačal z avtobusom do mesta, ker je snežilo, drugač pa lahko vsaj za enkrat, ne, ali tudi prejšnja leta, da kar lahko s kolesom pridem marsikam. Ne. Jaz mislim, ja, da vsako življenje, vsakdo, ki živi, vsaj približno tako, kaj je nekako sozvočil z njima. No, moram reči to, ne, da, ja, da je to pač dostkrat povezano s stresom. Ne. Ja. In da ravno takrat, ko sem pravil tole zgodbo tudi v službi, ne, da, ko sem se, jaz sem bil en redki, da sem upal tudi nadrejenim povedati, kar jim gre. Kar jim gre. In da je ona, recimo takrat urednica, ki je bila, sem mi rekel, pa dej Tatjanca, dej in ko naprej. In potem je ona rekla, ti meni Tatjanca ne boš govoril, jaz sem tvoja urednica, lahko te kaznujem in boš videl, da ti ne bo v redu. In ker poznal sem jo pa še odprej, ne, za tega sem mi tako rekel. No, in sem šel potem enega kolega, ki je delal v kadrovski, malo potipati, kaj to pomeni. In je rekel, veš, ja, ti moram upozoriti, da ima prav, da ni dobenega zakona, ki bi te ščitil, če se ona kot urednica glavna odloči, da ti bo nagajala, prav lahko te premesti, plače ti ne more znižati, lahko te premesti, da boš delal v diskoteki, v daje, na programu ne boš več. Da ti skrbi pa še najhuj, da ti pa lahko tako nagaja, da te seli iz pisarne v pisarno. Da reče, da je slišala, da se ne počutijo drugi s tabo v redu, pa ja, da te tako naprej. Se vzvodi. Ja, gospod no. Buljič, midva sva na koncu, žal. Odlično. In imava še dve minute, tako da vi bi vas prosila, eno kratko misel za naše gledalce, pa napoved komada. Ja, jaz bi pač rekel, da želim vsem veliko zdravja, pa polne žepe, ne, brez tega ne gre. Uživajte v lepih spominih, dobri glasbi, no in tako za prijetno slovo sem pripravil eno pesem, to je bila moja prva glasbena ljubezen, to je bila skupina The Beatles, ne, ker pravijo, prve ljubezni ne pozabiš nikoli. In ravno letos je 50 let, ker je šel njihov zadnji album Let It Be, ne, in naj bo ta pesem tudi za konec najinega pogovora. Ne. Najlepša hvala, gospod Buljič. Drage gledalke, dragi gledalci, upam, da vam je bilo v takšno veselje kot meni. Resnično legendarni gost, resnično velika osebnost. Gospod Buljič, hvala lepa za današnji pogovor. Resnično mi je bilo v veselju, upam, da bova še pa vdaj imela nekaj časa se še pogovarjati. Vam pa želim, da preživite lep dan naprej, če imate kakršnokoli vprašanje, težave, če bi želeli terapijo, veste, kje nas dobite.
tudi na www.merkabasi lahko pogledate, kdaj je katera od nas aktivna na SMS-ih ali na telefonskih linijah. Lep dan vam želim in upam, da uživate v tej glasbeni želji. Nasvidenje.